Gledate oddajo Klepet ob kavi. Gibalni razvoj otroka v prvem letu je najobsežnejši. Dojenčkovo prvo leto je namreč dinamično, polno izzivov, raziskovanj in odkrivanj sveta. Gibalni mejniki, ki jih samostojno dosežemo, seveda omogočajo, da raziskuje, se razvija in zaupa vase. Predvsem pa se moramo tudi vprašati tukaj, kako je z nami, mamicami. Ne? Od prvega meseca pričakujemo pri otroku to, pri drugem mesecu to, pri tretjem to. In če tega ni, seveda zgubimo tudi mi zaupanje vase. In hvala Bogu seveda, da obstajajo različni ljudje, ki nam tam lahko pomagajo, da se obrnemo na vse na svete in predvsem, da nas naučijo ta pravega hendlanja. Ana je z nami, lepo pozdravljena. Ana, mi so prej ful čakale že v zadnji. Ti si meni prav razsvetlila svet, namreč skoraj 5 let nazaj, ko sem sama hodila na take gibalne urice, da sem sploh znala pravilno prejeti otroka, ne, da mu ne bi povzročila kakšne škode, pa ga omejevala pri gibanju. Smo imeli tisto telovadbo enkrat na teden, zdaj pa zadeva že čist druga. Zdaj ste se pa vi čist celostno povezali in strokovnjaki in mamica res dobi 100% support. Ja, v bistvu, tudi jaz sem po prvi porodniški, ki sem takole hodila, dobila idejo oziroma veliko željo, da se mamice celostno podpre. Da ni to ena urica telovadbe, pa potem domov, ampak dejstvo je, da mamice na porodniški ostanejo same. A ne? Ne živimo več v nekih družinah razširjenih, a ne? Očki so v službah. In zato je bila velika želja, da pač mamice pridejo na eno dejavnost, ki pač spodbuja kvaliteten gibalni razvoj, ta je pomemben, a ne? O tem bova verjetno še govorile, ampak da obenem dobijo še predvsem podporo pa neko povezovanje, da nimajo tega občutka, da so same. Se pravi, pri nas, poleg gibalno-razvojnih uric Pedovita, ki jih nudimo, imajo mamice v okviru obiskovanja teh uric na voljo še vsak teden brezplačna predavanja na aktualne teme prvega leta otrokovega življenja. Recimo, povabimo svetovalko za dojenje, povabimo svetovalko za nošenje, povabimo prvo pomoč reševalca, da nam jo predstavi, čist različne teme, tako da je pestro dinamično. In zmeri imamo zraven prostor, kjer lahko mamice se podružijo, spijajo kavico, tako da postanejo v bistvu prave prijateljce, pa so pri nas kar več ur ponavadno, kar je pa tudi glava namena. Ne? Ker je to obdobje vse eno lepo obdobje, čeprav po eni strani marsikdaj naporno, a ne? Ampak če imamo družbo, pa to je vse lepše. Tudi lažje. Ne? Tudi Ana, verjetno se tudi spomnaš svojih časov, ko si recimo rodila, pa tako naprej. Ne? A si kdaj si rekla, pišoka, za vse živo upravljamo test, pri materinstvu oziroma pri starševstvu pa nobenih predpriprav nimamo. Ok, tista materinska šola oziroma šola za starše, ti se li toliko, da veš, da otrok dejansko obstaja, pa da se mora dojiti, ne, to je pa tudi to. Je v bistvu tudi to eden izmed razlogov, da si odprla tak center? Moja prva punčka se je rodila z urgentnim carskim rezom, imam 3 otroke, pa sem 2-krat rodila naravno. In ko so meni rekli na ultrazvoku njenih možgančkov, da ne vemo, če bo z njo vse ok, sem se jaz ful poglobila v to. In v bistvu šele takrat sem ugotovila, ja, pripravna porod je danes res velik. Ampak na to poporodno obdobje nas pa res nihče ne pripravi. A ne? In potem sem se v bistvu nobenem ne pove, koliko je pomemben gibalni razvoj dojenčka. Pa kako je na eni strani to z lahkoto, starši pripomoremo, da otrok to usvoji, a ne? Ni to nekaj nemogočega, ampak s pravilnim znanjem, oziroma pač predvsem je pomembno, da smo ozaveščeni starši, da smo zavedni, da si znamo poiskati pomoč in na področju, ne vem, gibalnega razvoja, handlinga, rokovanja, kot na področju recimo dojenja, da znamo poklicati svetovalko, da si lahko tudi v tem poporodnem obdobju privoščimo, podporo strokovnjakov in nam v bistvu lažje steče vse, a ne? Tudi čez če se naučimo te stvari, tudi čas doma z dojenčkom, ful bolj zanimiv pa kvaliteten. Tako da je v bistvu me, tudi mene materinstvo pripeljalo v to. No? Ok, super. Jaz sem ti malo dojenčka vzela, zdaj se vidim, vračam. Ne? Bi te prosila, v bistvu, da mečkam pokažeš, kaj pravzaprav je tisto, kar recimo starši, katere so napake, torej staršev, recimo pri nošenju otroka, zdaj imaš recimo otroka v tem položaju, ko počiva pri tebi, kaj v bistvu je narobe in kako moramo to pravilno izvajati? Jaz bi tukaj predvsem poudarila tri stvari, da smo zmeri pozorni, da ima otroček rokice usmerjene naprej, ne glede na položaj nošenja. Zakaj? Zdaj bom ljudko mečkam tako prijela, zato ker je tukaj mišica, ki povezuje ramenski obroč in če se ta zategne, a ne nazaj, recimo kaj je napaka, starši puščajo rokico zadi velikrat. In kaj se zgodi? Ta mišica se zategne. Mi pa vemo, da rabi imeti dojenček sproščene rokice naprej, da je lahko na trebušnem položaju aktivna. Če ga položimo na trebuščka, rabi da rokice naprej in ves razvoj gre ven iz trebuščka. In če bo imel rokice zategnene, a ne, kar rečemo kdaj, da orang zaplava oziroma strokovno gre v ekstenzijo, to ni ok. In v bistvu ne vede starši, če ne vemo, kako ga pravilno nositi, povzročamo pač nek vzorec,
ki pač postane potem stalnica in je treba veliko dela, da ga normaliziramo nazaj. Ne? Če te smem samo prekiniti, ja. Ravno si omenila recimo to ekstenzijo, tega je kar velik pogost pojav, pa me zanima, si pravzaprav recimo otroke, ki imajo take težave, je to že zrelo za razvojno? Kako je s tem, kako imate to razdeljen? Načeloma je pač to, kar se danes pogovarjamo, govorimo o zdravem, v programu za zdrave dojenčke. V bistvu naša odgovornost je tudi na uricah oziroma, ko mamica pride z dojenčkom, da tudi mi presodimo, kdaj je dojenček zrel za razvojno ambulanto oziroma sem zelo vesela, da v naši ekipi delujejo tudi nevrorazvojne terapevtke, na katere se lahko obrnemo. Tako da načeloma pa te rahle ekstenzije in to kar zdaj govorimo, kar ima velik dojenčkov, se z enostavnimi vajami in pravilnim rokovanjem zelo hitro reši, kar lahko tudi pač mi naučimo. Moram, tako malo, da to so slišali, ampak a smo mi krivi, da pravzaprav prije do te ekstenzije? Z nepravilnim rokovanjem? En del tega je okolje, se pravi naše rokovanje. Naše rokovanje ključno vpliva, kako dvigujemo, kako polagamo dojenčka, kako ga nosimo. So pa tudi stvari, na kjere ne moramo vplivati, nekje je genska zasnova, nekje je sam porod. A ne? Tudi med naravnim porodom se dojenčko lahko kaj zategne, pa je treba potem to mečkem sprostiti. Ampak ja, sigurno, s pravilnim nošenjem oziroma z napačnim nošenjem dajemo otročku napačen signal oziroma s pravilnim lahko vse te težave zelo hitro popravimo. Sanda, dokončam, da nam te rekla, da sem samo rokica umela, ker tenička mora biti tudi v pravilni obliki črke C, mogoče na ljudki ni to toliko izrazito, pa medenička mora biti podprta, da se ne bova preskočile, kaj moramo paziti, ko ga nosimo. Lahko pa tukaj še povdarjam, da mogoče kakšne starejše generacije zelo pravijo, da mora biti dojenček v vodoravnem položaju, a ne? Ampak danes vemo, da se dojenček celostno razvija, mora opozvati, a ne? Tudi okolje, tako da imate dojenčka mečkem dvignenega, pa da gleda svet ni nič narobe, a ne? Če sva glih pri nošenju. Okay. Kaj pa recimo tisto najbolj osnovno? Dvigovanje otroka in potem polaganje. Odlaganje. Ja, najbolj to, kar pokaže. Prosim, lepo, Ana. Ok, se pravi, pri rokovanju z dojenčkom probamo posnemati naravno njegovo gibanje. Ne? In naravno gibanje gre preko boka. Se pravi, ko dojenčka odložimo, ga odlagamo na bok, medenička, rame, glavica. Gremo dojenčko med nogico. Ponavljam, ker se zelo pozabljajo, to veš. Gremo dojenčko med nogico. Če je dojenček še mejhan, tam do okvirno 3. meseca podpremo glavico, drugače podpiramo samo rame. A ne? Želimo tudi pri rokovanju, da dojenček čim več naredi sam. Zakaj? Ker s tem dajemo možnost gibalne izkušnje in pošilja telo preko gibanja v možgane signal, da se pač razvije. Se pravi, če bomo glavico zadrževali, ne vem, celo do 6., 7. meseca, možgani ne bojo dobili signala, o, tukaj je ena težka glava, moramo ukrepiti vrat, moramo ukrepiti ramenski obroč. Če mu pa dopustimo možnost, da pač sam izkusi težo svoje glavice, kontrolo svoje glavice, se pa pač to hitreje razvija preko razvoja možganov. Se pravi, dojenčko gremo spodi, ga preprimemo recimo zdaj pod glavico, si ga namestimo z roko čeza, lahko ga naslonimo na svoj trebuh in gremo, odlagamo medenica, rama, roka in ga lahko kar pustimo v bočnem položaju, da najde pot nazaj oziroma v sredino sam. Oziroma, če je to že prsti, se lahko že obrne na trebuščka. Tako. In potem, ko ga dvignemo, gremo enako. Iz prakse se je izkazalo, da je mamicam najlažje, da si prvo nastavijo roko, se pravi, kako dojenčka pravilno dvigant. Nastaviš si roko, če dojenček mejha v višino glave oziroma nižja, v višino rame, če glava že kontrolira sam, in si ga daš gor na roko. Tako. Preprimaš to roko, po potrebi glavico ali ne, in ga imaš že spet v takem varnem sidru, si ga daš na trebuh, nasloniš nase, nastaviš lupinico in je pri tebi. In tako v bistvu res preprečimo nekakšne poškodbe oziroma pač, da se otrok... V bistvu preprečiš nek napačen vzorec, če smo pri tem, bom upravila krkavce, če ga dvigujemo takole gora. Čas je tako dvigvalne. Ja, kaj se zgodi? Avtomatsko se aktivira, mi želimo pri dojenčku močen center. Podobno tako, kot pri nas pri pilatesu, pa to, močan kor. In niste je pri dojenčku. In mi dve želiva predvsem kvaliteten gibalni razvoj. Ni pomembna hitrost, pri tem je treba poudariti, ampak kvaliteta. In ko dojenčka tako dvignemo, stimuliramo pač hrbtno stran, se pravi, prej sva govorila o zategnjenosti nazaj. Zdaj pri ljudki se ne bo pazilo, ampak ko dojenčka bo avtomatsko pač nazaj zategnil. In čist brez potrebe aktiviramo zadnjo stran in ker mi dojenčka na dan večkrat dvignemo pa spustimo in je teh dražljajev zelo velik, potem pride do različnih takih anomalij, ki jih je pa pol malo več dela, je pa treba, da se pol to odpravi,
o teh ekstenzijah, pa to, kar so pregovorile. Tako da s pravilnim rokovanjem usmerjamo gibanje v pravilno smer. Ti boš tudi seveda ena izmed predavateljic na spletni šoli za starše, torej klepetobkavi.si, kjer lahko najdete tudi več informacij. Torej Ana bo tudi z vami, da vam bo lahko svetovala iz prve roke, mamica torej treh otročkov. Zdaj pa Ana, več kam me še zanima. Če greva se osredotočiti mogoče na otrokovo prvo leto, ne? Kjer so tisti glavni mejniki, ki se torej takrat dogajajo in jih otrok v bistvu mora dosežiti? Ja, če gledamo gibalno, bi jaz v bistvu gibalni razvoj takole, ki smo malo bolj nahitera, ne, nimamo zdaj cel dan časa, da bomo to govorili, bi opredelila na tri večje sklope. Prvi sklop je, dojenček se rodi čist nebogljena, ne, zakrčen, je ta sklop, da pride do prvih obratov. Se pravi, iščemo obrat iz hrbta na trebušček. Ne kontra, velikrat so mamice zelo vesele, ko se dojenčko rate iz trebuščka nazaj na hrbet uprant. Takrat mu malo pomaga teža glavice, gravitacija, ampak kaj iščemo v razvoju? Obrat na trebušček. Se pravi, rodi se nebogljen, gibi so taki primitivni, refleksni, potem gibe počasi ozavešča, začne kontrolirati glavico, jo sredinsko poravna, močen center mu pomaga dvigati nogice, rokice, se začne obračati na bok in sčasoma pride do prvih obratov. Ne bi govorila o starosti, ker tako, kot ste na začetku omenila, časovnica, kdaj naj bi to naredil dojenček, je tudi od 3 do 6 mesecev oziroma še malo rezerve, tako da nikoli ne rada govorim o starosti, ampak govorimo o stopnji gibalnega razvoja. Se pravi, potem, ko pa doseže ta obrat na trebušček, tukaj lahko dodam, ravno zaradi tega je tudi zelo pomembno, da dojenčko od rojstva oziroma od onih prvih tednov, ko je mečkam več že buden, pa aktiven, obračate na trebušček. S tem krepi kravice pase. Ja. Vem, da mrz, kjer mu na začetku to ni všeč, ker je tudi dojenčko težko, malo se pritožujejo, ampak je zelo pomemben za koordinacijo ramenskega obroča, za krepitev glavice, da to delamo že od štarta, pa tako, ko smo že umeli, cel razvoj bo šel iz trebuščka gora. Tako da ta položaj je res ključen. In pa, ko bo enkrat sam osvojil ta obrat na trebušček, pa ponavadi noče več nazaj, gledati stropa. Tako da to je super, da je aktiven na trebuščku, da se začne odrivati od dlani, se pravi, najprej se izpod lahti odrival, se dvihne na dlan, se začne vrteti okoli svoje osi, to je tudi eden od razvojnih menikov, pivotira, se pravi, se vrti 360, mu uspe obrat nazaj na hrbe, da se začne kotaliti in s tem, ko ima močne rokice in se odriva počasi, dvigne medeničko, pokrči kolena, pa bo zdaj odvisen. Eni iz tega splazijo, eni skobacajo, eni se prej posedejo. Kaj, a bo skobacal, splazil, se posedel, se pravi, to so neki tri naslednji meniki, ki so sicer zelo pomembni. Zelo je pomembno, da otrok to tudi sam doseže, da ga ne posedamo. Mi sami, ok. Potem pa, ko skobaca, pa zelo hiter najde neko tako lemiso ali pa oporo, pa se začne postavljati na nogice. Tako da v bistvu pa so pa to od kobacanja do hoje, pa potem nasledam večji meniga. Ko najde oporo, se dvigne, se malo spušča, dviguje, se uči, kako pravilno ostati. Počas zadrži to stoječo pozicijo. Prvi korak dojenčka je vedno stranski korak, se pravi iz kolka levo desno na stran. Se malo preprijema, zelo radi porivajo pred sabo. Pomembno je mogoče tukaj poudariti, da je višina te stvari, ob katero se dojenček dviguje ali pa sploh kar poriva pred sabo, v takšni višini njegovih rokic, da so petke na tleh, da ne hodi po prstkih. In potem, ko je pripravljen, iz počepa vstane in naredi one prve korake, ki jih čakamo. In pol smo ga mamice malo nasrkale. Ja. Ni nič več to ključno, kaj je bilo do takrat. Ne, se hecam. Pa jih pa malo lovimo. Pa mečkam topimo v maščobi, kaj je super, vse to rabimo. Ana, zdaj, če se mečkam osredotočiva, recimo, veš, kaj me zanima? Če otrok kakšno fazo preskoči, recimo kobacanje ali karkoli, kako bi se to vpliva na razvoj možganov? Ja, danes je nevroznanost že zelo dokazala, kako je gibalni razvoj v prvem letu pomemben za razvoj možganov. Se pravi, rodimo se z mnogo možganskimi celicami in preko gibanja se v prvem letu poustvarjajo možganske povezave sinapse. In se pravi, kaj se zgodi, če otroček neko fazo preskoči, nima te gibalne izkušnje. In predvsem kobacanje, ki ste ga omenili, je v bistvu skoraj ena najbolj pomembnih faz, da jih otrok osvoji. Zakaj? Takrat se telo, kako kobaca, leva roka, desna noga, diagonalna, se pravi, se povezuje ta leva in desna možganska polovica. Otrok krepi globino, občutek za prostor, koordinacijo vida, roka, oči. In dokazano je, kako je vse to pomembno pa za kasneje. Dojenčki, ki niso kobacali, imajo lahko težave s pisanjem, branjem. Vemo pa, da so danes naši otroci imajo zelo veliko nekih odločb v šolah, vrtcih, disgraf
disgrafije, dislekcije so. Tako da vse to se je treba mogoče obrniti nazaj. Bom pa tako rekla, škoda je, da dojenček to preskoči, ker to dojenčki zmorejo doseči, če pač ima primerno spodbudno okolje. A ne? To je njegov naraven razvoj. Če mu dopustimo to možnost. Torej, starši znamo malo kakšen kiks narediti, ne sploh zato, ker si želimo, da bi že ja čim, pa bi bil boljši kot ostali moje, pa to ne, moj pa zdaj že hod, pa se postavlja nokce. Veš, kaj me zanima, kako v bistvu ločimo med neko zaželeno pomočjo, pa na drugi strani med to forsiranost od strani staršev, ne? Kako bi kar sami imal. Predvsem, ključ je, da se ne primerjate. Vsak otroček ima svojo pot razvoja, ne? To smo že omenili. In res ne se primerja, da danes živimo v časih, ko je poplava interneta, medijev, socialnih omrežij. Tudi z izkušenj mamice se zelo rade primerjajo na socialnih omrežjih. Vsi prespijo noč, ne? Pa vsi znajo, ko se že pri šestih mesecih. Ja, ampak realnost ni taka. Se veste, veliko se da danes naštimati, da zgleda, da kdo kubaca pa v resnici. Ne? Tako da ne samo vred, kar vidite od drugih staršev. Fino je, ko prideš recimo na kakšne take dejavnosti in vidiš, da sta približan, da smo tam tam, ne? Ja, se pravi, ne forsiramo recimo sedenje, ne forsiramo otročka, ne posedamo, a ne? Seveda, če ga bomo dajali v ta položaj, bo on s časoma pač skoordiniral svoje telo pa ta položaj zadržal, a ne? Ampak kaj se zgodi, ko ga posedamo, ne bo znov ven. Znov posedeti. Ker ni sam prišel do tega. Ker ni sam prišel do tega, poleg tega pa ni še njegovo telo zrelo za to. Trpi hrbteničke, trpijo kolki, vse trpijo. Ne? In ko bo sam prišel do tega, bo pač šel iz bočnega seda, se pravi, se bo z rokicami potegnul gor in dal v sredino. In takrat bo tudi znal ven iz tega položaja, kaj je še bolj pomembno, a ne? Pa še zrelo bo telo njegovo za to. Tako da, kaj je ravnovesje? Zdaj, a spodbujamo, da mu kažemo pot in ga usmerjamo in krepimo mišično strukturo v pravo smer, nekaj je pa, da forsiramo, da v bistvu preskakujemo korake, za kar še sam ni sposoben. Tako da najboljše, da ga opazujemo, da prepoznavamo njegove potrebe. A ne? Opazovanje torej. Ne? Kaj pa, ko enkrat otrok shodi? Ne? Zdaj, mislim, ko shodi, preden bo shodil, a je fajn v bistvu po tvojem mnenju ali pa po izkušnjah, recimo tudi pol za naprej, ne, za rast, je bolje, da otrok shodi prej pa bolj površno, ali kasneje pa bolj kvalitetno? Ne shodi ob svojem času, a ne? Enim dojenčkom se vse mečken mudi, pa so, pa čeprav jih mamice ne silijo, niti ne vodijo hod, shodijo malo prej, pa so mečken bolj majavi se, ampak ne, načeloma je boljše, da otrok shodi, ko je res pripravljen za to, se pravi mečken kasneje in tisti dojenčki, ki kasneje shodijo, če shodijo zelo bolj suvereno. Tako da, evo, to je super izhodišče, to, kar smo pregovorili, ne primerjamo, ampak ne samo, da ne primerjamo, kdaj je tudi kasneje boljše, a ne? No, evo, da ni treba biti povsod prvi, a ne? Ja. Moja, da sta oba dva shodila okoli 15. 16. meseca. Pa so verjetno zelo suvereno hodili. Pa sta super, a ne? To še tako, kada sta profesorja, to še od prvega dne. Veš, kaj me pa še zanima, ne? Koliko se ti zdi pomembno, oziroma kako pomemben je pa spanec? Spanec. O spancu se zelo malo pogovarjamo, ne? Dejansko. Ja, drži, ampak je to eden večjih izzivov, ki se mamice z njimi soočajo. Tako bom rekla, naše predavanje o spanju dojenčka je eno najbolj obiskanih. Zato se rekla, to moramo vprašati. Ja. Spanje je seveda pomembno za pač celosten razvoj otroka, tudi koliko za nas za odrasle, tudi za dojenčke še toliko bolj. Je pa problem, ker nekateri dojenčki pač ne spijo, pravijo mamice, oziroma ti dojenčki so ponavadi tudi mečkam bolj senzibilni, rabijo občutek bližine, tako da mi zmer mamicam poudarjamo, da ne poslušajo svojega otroka, da nič ni narobe, tudi če imajo otroka ob sebi. Pa s tem ponavadi rešimo mrskešen spanc, ker se precej izboljša, dojenček pač vonja, čuti, tako da v prvem letu se povezujte, se crklejte, zapostavljene meja in svoje posteljce bo čas še kasneje. A ne? Otrokovi možgani niti v prvem letu niso zreli, kakšni rečejo, da izsiljujejo že. Ne, otročkovi možgani ne znajo, niso še sposobni tega. Otrok vas išče, a ne? Otrok išče bližino. Tako da, ja, je pomembno spanje, ampak je to velik izziv. Bošče, bom napovedala. Ja, Ana, hvala ti, torej še enkrat. Ana bo predavateljica tudi na spletni strani, torej Šola za starše, kjer lahko dobite vse informacije, karkoli vas bo zanimalo, boste tam zvedali, tako da ne boste mogli reči, da ste neinformiran starš. Ne? In ja, zelo veliko bo seveda poudarka tudi na tem, da pač prvo leto boste malo trpeli, tako je, ampak pol je pa garantiran, da vam bo ful lušta. A je tako. Pa pač tudi prvo leto je zelo lušno, vsekakor je. Sam pač ja, kakšne stvari pa gremo po svoje. To je luštanje. Hvala, Ana. Hvala vam.